Želim vas obvestiti, da smo včeraj v parlamentarno proceduro vložili zakon o enkratnem pokojninskem dodatku. Gre za zakon, ki pravzaprav izhaja iz koalicijskega sporazuma. V njem smo predvideli, da bodo upokojenci v februarju 2010 in v avgustu 2010 v dveh obrokih dobili že obljubljen enkratni pokojninski dodatek. Konkretneje so številke naslednje. 300 evrov naj bi prejelo 155 tisoč upokojencev, ki imajo najnižje pokojnine pod 422 evrov. 200 evrov naj bi prejelo okoli 55 tisoč upokojencev, ki imajo pod 450 evrov pokojnine in pa 150 evrov 42 tisoč upokojencev s pod 500 evri pokojnine. Seveda se takoj postavlja vprašanje možnosti realizacije. Ta zakon terja, odnosno zahteva, predpostavlja 63,8 milijona evrov, ki jih proračun za leto 2009 in rebalans proračuna za leto 2009 ne predvideva. Zato smo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke pripravili tudi amandma, ki ga bomo vložili. To pomeni, da bomo koaliciji dali možnost, da zakon tudi amandmira. Konkretno je to pomeni, da bi ta zakon ob upoštevanju amandmaja pri proračunu za 2009 lahko začel veljati že v letošnjem letu.